V novembru je v Notranjskem muzeju bila na ogled postavljena razstava Spodmol pod Macesnovo Gorico, dva dotika zgodovine. Ob zaključku razstave je dr. Andrej Mihevc, ki je skupaj z Almo Bavdek tudi njen avtor, pripravil predavanje z naslovom Prikrita grobišča v kraških jamah v Sloveniji. Brezna so naravn pojav, to so jame, tiste jame, ki imajo navpični vhod in so globe kot daljše in ki nimajo dna, torej to je nekaj globokega in nekaj, kar zbuja strah in strahospoštovanje pri ljudeh. Kot naravni pojav so zelo pogosto, imamo jih veliko, vendar pa so brezna, zlasti po koncu druge svetovne vojne, torej začelo se že sredi, tam nekje leta 42, ampak zlasti po koncu druge svetovne vojne pa so bila brezna uporabljeno za masovna morišča. Na ostanke žrtev povojnih pobojev so med raziskovanjem kraškega podzemlja pogosto naleteli jamarji. Razpadanje v podzemlje je drugačno, kosti ležijo na površju jamskih tal, jih ne prekrije ruša, jih ne prekrije trava, listje. Kosti so še vedno izpostavljene po teh vseh teh 70-ih letih, ali koliko je že minilo takrat. V Sloveniji je po pričevanjih svojcev umrlih, prebivalcev okoliških krajev in jamarjev, zabeleženih med 80 in 100 jami brezen, ki so služila kot prikrita grobišča. Jamarji raziskujemo jame in o odkritjih, o novih odkritjih v jamah in kakšnih novih opaženjih se vedno napiše zapisniki. In ti zapisniki se hranijo, tako imamo zdaj kataster jam, vsemi zapisniki, ki traja že, mislim, da bo že hmalo, mislim, da je že 80, več kot 80 let. V njih imamo veliko, veliko dokumentov in prvi zapisnik o truplu v jami je že iz decembra 1945, naredil ga Egon Pretner, to je biolog, raziskovalec, ki je prav v tej sobi delal. In on je pač napisal, da je našel not v jami enega človeka, postanil možgana, je bil mlajši, je bil v jami manj časa kot 14 dni. Potem je on nekaj poizvedoval, vendar niso našli. No, jaz sem po letu 80 sem šel vprašati v Laze in so mi takoj povedali, kdo je bil vržen notar. Torej, vedenje je obstajalo, med domačini je vedno vedenje obstajalo. Jamarji potem si niso upali kaj veliko pisati o tem. So pa drobne oznake. Naprimer, v jami je 13. bataljon. To so tisti, ki so bili likvidirani ali pa... Torej, 13. bataljon. V jami je veliko kosti, pika, ampak kosti bi lahko bile živalske, ne? Ampak ne, piše veliko kosti. Je v zapisniku, torej veš, da je tam nekaj nenavadnega. Potem, takšne drobcene oznake so, ki povedo, da so jamarji te kosti videvali. Jamarji o tem potem niso veliko odprto govorili, je pa vedenje to v druščini vedno obstajalo. In če bi kdo kaj preveč govoril o tem, bi jih seveda dobil po prstih ali pa še kaj hujšega. In tako obstajal nek modus vivendi, kaj smeš povedati, kaj ne. Mislim, da je cela družba bila taka. Vsak je stegnil jezik, kolikor si je upal, nihče pa ni povedal polne resnice. Jaz si o tem nisem upal govoriti. Jaz sem v jami našel recimo identifikacijske ploščice nemških vojakov in sem poizvedoval, kdo so ti ljudje, vendar preko te naslova od tete, ki je živela v Trstu. Raziskovanje kraškega podzemlja je tako za jamarje pomenilo tudi raziskovanje temnega dela povojne zgodovine.